Likovne izražene avtorice Vesne Tanšek na njeni prvi predstavitvi je nedvomno slikarsko komponiranje idej in izkušenj slikarskega medija, trenutnih vzgibov, razpoloženskih stanj in meditacija z gledalcem. Ponuja nam pozitivno energijo v toplih in hladnih barvnih nanosih, uspešno kombiniranih v kompozicijah. Likovna dela so plod dobrin modernega časa, dokumentacija nekega trenutka iz podzavestnega v zavestno, so iskanja prostorskega, slikovnega in barvnega, etičnega pogleda, ne oziraje se na zakonitosti zlatega reza, zato se večkrat poslužuje horizontalne kompozicije v triptiku. Ne gre za iskanje optičnega realizma, temveč brezpredmetnih barvnih ploskev in likov v lebdečem prostoru, prepredenim z različnimi barvnimi liki, skritimi podobami in prispodobami. Namenska sestavljenka absurdnih zvez različnih elementov želi gledalcu ponuditi navidezno prepričljivo resničnost današnjega časa. Ekspresionistična ozadja in simbolizem ustvarjata dekoracijo sanskega sveta mlade ustvarjalke, polne energije, idej in želje po novem, še nedorečenem in nedokončanem. Avtorico likovnih del vsekakor bogati pestrost ustvarjalnih del, barvitost v zaključeni celoti, s katero nam želi povedati, predvsem pa sporočiti, da je umetnost duha v nas in je samo naša lastna podoba, ki nam jo ponuja na svoji topli dlani prav danes. In mislim, da si zasluži en aplavz. Bravo. Bravo. In eno spodbudo za naprej. Danes ni šlo vse po planu zaradi danes vetra, pa res vse mi to še pa ni razlog, da sem razstavil. Vse sem odpovedala, pa nekak, ne vem kako to, še kaj. Ampak slike so lepe.